Eli, pozdrav. Danes je z mano ena najbolj priznanih mednarodnih ginekologov, Ksenija Šelih Martinec. Ksenija, pozdravljena. Pozdravljena. Ksenijo smo že v preteklosti posneli dva intervjuja in sicer eden je bil na temo ginekoloških pregledov v času nosečnosti in eden na temo ženskega telesa po porodu. Danes pa nas čaka svet ena zanimiva tema in sicer o najpogostejših ginekoloških težavah oziroma o najpogostejših težavah v predelu splovil. Jaz predlagam, da greva kar v akcijo in na vprašanja. In sicer, kako pogosto si ženske ne upajo govoriti o težavah, ki jih pestijo tam spodaj? Ja, to je mogoče težko odgovoriti, ker ko ne govorijo, težko veš koliko. Na splošno se pa ženska težko odloči govoriti o tem, da ima težave na področju spolovila, ker je nerodno, ker je neprijetno. Tako da je težko vedeti procent. Mislim pa, da se vsaka ženska slej ko prej sreča s kakšno izmed teh težav. Pa tukaj se mi zdaj govorimo in o teh ženskah, o teh težavah, se dansko ima ženske, ko so mlajše, bodo starejše, ne? Ja. Ne govorimo zdaj samo o nekih starejših populacij, ampak ja, tudi že pri mladih puncah se... Seveda, daleč od tega samo o starejši populaciji. Mogoče ni tam do 20. 25. leta fokus na tem delu, kasneje se pa že začnejo razno razne spremembe in težave. Pa se zgodi, da se ženske preprosto ne upajo na pomoč ginekologu, da ste imeli kakšne take izkušnje, da se dansko, pač, da je bilo nekoga tako stran, ko je prišel ginekologu, da spok si ni upal govoriti. Ne? Eno je sigurno to, da jo je sram govoriti in če jo ginekolog ne vpraša, o tem ne bo spregovorila, posebej, če je to vezano na spolnost, na bolečine, srbeče težave v spodnjem delu. Drugo pa je, da se ženska sploh ne zaveda, da težave so, ampak jih preprosto sprejme in so to del njenega življenja in je pač to morda del razmišlja, da je to del normalnega staranja. Ja. Pa kjer so pa tiste najbolj pogoste težave, ki ne, mogoče pestijo mlajše, tam ajde, okoli 30 let in kjer je tiste, ko starejše po 60 let? Zdaj, če greva čist na splošno ginekološko, je sigurno obdobje teh mlajših žensk vezano na obdobje rodnosti. Okay. Na obdobje ali borbe proti, da se torej nek način kontracepcije, kako se zaščititi, pa nekaj tudi, kako se zaščititi pred možnostjo razvoja prenosa spolno prenosnih bolezni. Potem nosečnosti, porodi je to glavni fokus žensk v tem obdobju, tudi ne razmišljajo dosti o svojem telesu, ker telo dolgo funkcionira, predno dejansko obnemore in pokaže znake. Kasneje pa se pojavljajo potem druge težave. In kjer so te težave? Kasneje. Kjer starejši pojavljajo? Ja, zdaj zelo težko, ne vem, kaj misliš, kaj je starejši. Vsaka v svojem obdobju celo misli, da ni dovolj stara. Ja. Ampak rečeva, že po 40. letu se kar nekaj težav začne. Pri mladih ženskah. Začnejo se težave na področju spolnosti, ki niso vezane samo na preobremenitev in na, kaj se jim slab odnos partnerski, ampak so dejansko vezane na spremembe, ki se dogajajo v spodnjem delu medenice. Začne se pojavljati uhajanje urina ali stresna ali urgentna urinska inkontinenca in ženske tudi vse bolj čutijo nelagodnost, kot da se nožnica spušča, zadnja stena črevesja spušča in tako. Kar nekaj takih, a ne? Ja, to so te pogoste. Ja. Kaj pa je v bistvu med mlajšimi, če se zdaj še malo mlajša vrma, a je pogosta težava tudi neplodnost? Koliko pogosto se vi srečujete? Vedno več težav je z neplodnostjo. Zakaj? Se mogoče naprav na področju neplodnosti je bilo veliko narejenega. In se ženska zdaj že pri 18 letih pride pa vpraša, a sem plodna, kar je nemogoče določiti. Tukaj je mogoče šlo v ekstrem. Ampak ali je zato, ker se nekaj več govori, zato, ker imamo nove možnosti s temi IVF postopki in tako. In pa veliko se razmišlja o onesnaženosti zraka. Naprimer, plastika in estrogeni v plastiki lahko zelo vplivajo na moško plodnost. Torej, veliko smo dodali tudi s tem svojim odnosom do okolja in načinom življenja, verjetno tudi na tem področju. Torej, je to bolj pogosto težava zdaj, kot je bila mogoče v preteklosti? Ja, vsekakor se bolj pogosto srečujemo in jo rešujemo bolj pogosto. Zdaj pa, če se gremo še malo, se reka, da je veliko, mislim, zelo pogosto to uhajanje urina, pa me zanima, koliko velik je problem uhajanje urina in koliko žensk se sooča s tem in kdaj se najbolj pogosto pojavi? Problem je velik, se si lahko zamisljaš, ne veš, če smrdiš, ne veš, če se kje vidi, a boš mokra, torej te omejuje pravzaprav življenje, ki si ga želiš živeti. Zdaj, a to sprejmeš kot omejitev, a to sprejmeš, ok, to je del mene, to je drugo, ampak vse več žensk si želi
vedno si je želelo, ampak danes imajo tudi možnost. In o tem se več govori, kot se je včasih. Mislim, da smo ravno s takimi ali oddajami ali nekimi informacijami, ki smo jih ženskam podali, dosegli, da morda vsaj o uhajanju urina danes nekoliko lažje govorijo, čeprav še vedno zanimivo, da je težko o tem govoriti. Lažje poveš, da ti je srce hitro bije, da težko dihaš, lažje poveš kot to, da ti uhaja urina. Zakaj pa se sploh pojavi uhajanje urina? Zdaj, vzroki za vsako od teh najpogostejših stresno in urgentno so različni. Pri stresni urinski inkontinenci je najpogostejše to posledica vaginalnih porodov, pa tudi stila življenja. Nekatere ženske res trdo garajo, dvigujejo težka bremena. Nekaj pa je tudi genetska baza, na katero se vse to dodaja. Medtem ko urgentna urinska inkontinenca, ta pa je bolj povezana, tukaj gre pa za napačen živčni lok, neko napako v živčnem loku, ki poteka od mehurja do možganij nazaj. Ta je zelo pogosta, ni psihogena, je dejansko pride do teh težav. Srečamo jih pri moških in pri ženskah. Še danes težko vemo, kaj je čist natančno razlog. Sploh se v bistvu ne ve točno, kaj je razlog. Ja. Sam pojavi. Daj pa se pojavi približno pri koliko letih. Zelo pogosto jo imajo mlade športnice. Verjetno je sistem, kako si navajen odvajati urin, igra pomembno vlogo. Športnice pogosto in kasneje tudi ženske hodijo za vsak slučaj lulat, ker pa bo, ali bo tekma. In v bistvu nekak mehur naučijo na napačno regulacijo. Je pa kasneje z leti tega vedno več in tudi ženske po 50-em bo marsikatera rekla, gremo doma, jaz še prej grem lulat. Ali pa kje je tukaj stranišče, da se samo s tem ukvarja in potem počasi mehur ne zdrži več in je to potem nuja. Pa si lahko pomagamo, kaki postopki se obstajajo za urinsko inkontinenco? Zdaj, če greva spet nazaj na eno, če greva na stresno urinsko inkontinenco, veliko govorimo o keglovih vajah in seveda so pomembne. In to je nekaj, kar ženska lahko naredi sama. Veziva ne more ženska sama spremeniti. In ženske ne bomo nehale biti mame samo zato, ker se poškodujemo vezivo in mišice medeničnega dna. Imamo pa srečo, da zadnjih 10 let smo na tem področju zelo napredovali, imamo nove metode, ni edina opcija operacija, od laserjev imamo matične celice, nitke, plazmo bogato s trombociti, kar nekaj metod, ki so zelo uspešne pri zdravljenju te oblike uhajanja urina. Pri urgentni urinski inkontinenci ne bomo na s to metodo dosegli kaj dosti, ampak je treba ponovno vzpostaviti živčni lok. Tukaj veš morda se daje botoks, problem botoksa je, da ga je treba dajati zelo pogosto. Poskušamo zdravili, ki so delno uspešna, pa jih ženske ne jemljajo dolgo zaradi stranskih učinkov. Je pa zelo, zelo dobra metoda, tako imenovana IVES, intravezikalna elektrostimulacija, kjer s posebnimi katetri vstopimo v mehur in preko direktnega draženja receptorjev celic v steni mehurja vplivamo na živčni lok in ga umirimo. Ta metoda v kombinaciji s plazmo bogato s trombociti je v preko 90% zelo uspešna. Pri tem, da ti govorim tudi o ženskah starih 90-80 let, ne samo o neki mladi populaciji. Oh, super, to pa je res dobra informacija, da se da to na tak način rešiti. Ok, kaj pa ženske v menopavzi? Pogosto se zgodi res zelo trpijo, pa ima veliko težav. A se da tukaj narediti? Kako si lahko pomagajo? Menopavza je res en tak pomemben prehod. Jaz vsaki ženski rečem, da je mogoče to še zadnji čas, ko se res mora zbrati in sebe postaviti na prvo mesto in začeti skrbeti zase, ker menopavza pomeni veliko hormonsko neravnovesje v telesu. Dejstvo pa je, da je hormonsko neravnovesje oziroma hormonsko ravnovesje najpomembnejše za zdravje v našem telesu. In spet, če vzameva, kaj je normalno, normalno je, da po menopavzi v ženskem telesu ni hormonov. Seveda, a je pa to tisto, kar je za žensko najbolje. Narava se kaj dosti ne ukvarja potem z obdobjem po reprodukciji, ker naravo skrbi samo to, da se razmnožujemo. Vendar pa danes vemo, da je pametno, da ženskam po porodu, ženskam po menopavzi dodajamo hormone in na ta način omogočamo večje ravnovesje. Hormon estrogen v ženskem telesu ima preko 400 različnih funkcij. In hormoni delujejo tako, da svoje celice imajo kot neke antence, na katere se veže receptor. Zdaj, če ta receptor se zapolni z rečiva z estrogenom, kot celico odklene in celica začne normalno delovati. Če hormona ni, te celice ne delujejo več normalno.
In naši organi so iz celic. Torej, govorimo o tem, da danes želimo dodajati hormone tistim ženskam, ki so za to primerne, ravno zato, da jim omogočamo normalno delovanje organov, kot so srce, ožilje, možgani, metabolizem. Tako da pomembno. Kak način pa se dodajo bolj ti hormoni? Danes imamo v naših lekarnah zelo kvalitetne hormone. To so hormoni, ki so po kemični strukturi enaki našim, ki jih je izdeloval naš jajčnik. In ko se tak hormon veže na receptor, bodo reakcije te celice povsem enake, kot so bile v času, ko smo imeli še hormone. Tisto, kar je tudi pomembno, je, da imamo možnost, da estrogen damo preko kože, kar je za telo bolje, ker v tem primeru ne gre preko jeter in nima nikakršnega negativnega vpliva na strjevanje krvi. Torej, se pravi, imamo obliko primerno in tudi način, kako apliciramo hormon. Pa to je v prosti prodaji, a to se to mora zdravnik pri... Ne more biti hormon v prosti prodaji, to je ena najbolj aktivnih učinkovin. Absolutno mora biti preko zdravnika. Torej, to v bistvu pa ginekologi predpisujejo. Tako. Ker je treba kontrolirati, ker je treba pravilno ravnovesje imeti in vse, kar se skuša kupiti, preko interneta, hormone, ker tako jaz to ne bi nikoli odobravala. Dobro, ja, svog nisem vedela, veš, kako je to regulirano pri nas. Kaj pa je to lihen in kako ga prepoznamo? Lihen sklerozus je bolezen, o kateri se dejansko premalo govori, ker je zelo, zelo pogosta in dela veliko težav. To je, srečamo spet pri moških in pri ženskah, z bistveno večjo frekvenco pri ženskah. Najpogosteje se kožne spremembe te bolezni javijo na spolovilu, lahko pa se javijo kjerkoli na telesu. Zdaj, v osnovi je to avtoimuna bolezen. Je nekaj genetskega pridiha, morda še kaj drugega, tudi stil življenja, ampak vemo, da je komponenta, imunska komponenta zelo pomembna. Kar je nažalost, zato treba reči, da mi bolezni ne znamo pozdraviti. Znamo pa zelo intenzivno lajšati težave na zunanjem spolovilu. Ali lahko osnovo bolezni, kot je okrepitev imunskega sistema, zdravimo? Mislim, da je sedaj vedno več dostopno tega, da se zavedamo, kako je telo enotno in kako je povezano z našimi mislimi, z našimi čustvi in bi morda na tem področju lahko veliko več naredili in marsikatero kronično bolezen zdravili tudi to. Ampak za enkrat, če govorimo o lihenu, lajšamo težave na zunanjem spolovilu. Pri ženskah se javijo bele lise, podplutbice, zginevajo male sramne ustnice, predvsem pa pojavi se srbečica, ki peče, vse postaja neelastično, zato postajajo spolni odnosi zelo boleči in vse skupaj resnično negativno vpliva na samo podobo in nasploh na življenje. Kako se opol zdravi? Kaj lahko naredimo? Ja, klasično tradicionalno zdravljenje so kortikosteroidna mazila, ki po pravilu niso zelo uspešna. Medtem ko v zadnjih 7-8 letih je na to področje zdravljenja vstopila plazma bogata s trombociti, laserji in matične celice in s temi metodami smo naredili res veliko spremembo na dobro. Ženske včasih že po eni terapiji rečejo, sploh nimam več težav, kljub temu, da še vedno so spremembe vidne. Tako da jim zmanjšujemo srbenje, pekoče občutke, pokanja, spolovila, skušamo zmanjšati to brazgotino, skušamo doseči, da bi bilo tkivo tako elastično, da bi spet lahko imele spolne odnose. Tako da marsikaj že izboljšujemo. Super. Kako je pa zvneti? A so nevarna? Katera vneta zdaj misliš? Nožnice? Ja, tako. Vnetje nožnice so sila neprijetna, praviloma pa niso nevarna. A veš, eno je, da govorijo o gonoreji, o klamidiji, ki je posledično lahko nevarna. Vnetje se lahko širi na noter, lahko povzroči za vnetje jajce vodo in s tem res neplodnost. Ampak zdaj te glivična, ki so tradicionalna, pa vaginoze, to niso nevarna vnetja, so pa zelo pogosta in se ponavljajo. Spet morava iti na to, da je telo kot celota. In glivično vnetje ni preprosto glivično vnetje nožnice, bomo pozdravili glivično vnetje nožnice in žensko rešili. Glivično vnetje se je javilo zaradi neravnovesja v telesu. In če ne bomo reševali to neravnovesje v telesu, se bo glivično vnetje ponavljalo. Pa so na kak način pa v bistvu pol zdravimo ta glivično vnetje? Lahko kaj naredimo? Zelo pomembna so redna uporaba mil za intimno higieno, s pomočjo katerih skušamo vzdrževati normalen pH nožnice.
Zelo pomembno je, kaj jemo. Tudi ideja je, da glivica prehaja preko črevesja, torej vsi ugljikovi hidrati, posebej sladkori in pšenica, glivica samo raste na njih. Ja. In ženska, ki bo že to črtala, bo pogosto v visokem procentu zmanjšala ponavljajoča glivična vnetja. Tako da ja, spet treba je skrbeti za ravnovesje, potem pa seveda, pa so kanesteni, pa so diflokani, imamo nekaj ali vložkov za vnožnico, ali kremic, ki lahko olajša. Ampak če bo ravnovesje naprej, se bo to skozi ponavljalo. Katere so pa najpogostejše spolno prenosljive bolezni in zakaj mislite, da je to še ena taka tabu tema? Ja, zato ker so neprijetne. Zato, ker so med spolnim odnosom, ker je v tem res, mislim, je kar velika neprijetnost. Ene zelo neprijetne so kondilomi. Kondilomi so virusne bradavice, ki se prenašajo spolnim odnosom. Zelo veliko je teh kondilomov. Zelo so neprijetni, ker so tudi estetsko nelepi, niso pa nevarni. Tukaj govoriva o okužbi s HPV virusom, ki je, tudi ko govorimo o raku materničnega vratu, govorimo o okužbi s HPV virusom. Samo tam so visoko rizični, ki jih povezujemo z rakom, medtem ko kondilomi so nizko rizični in jih povezujemo z nastankom kondilomov. Kondilomi so zoprni prvič, ker se vidi, in drugič, ker jih redko v eni terapiji rešiš. Ker kondilom ostane v koži in v sluznicah ta virus in tist, kar pride ven, lahko odstranimo, če pa še kje kak del sluznice, ki ni prišlo do spremembe, se bo to ponavljalo. To je ena izmed zoprnih sprememb zunanjega spolovila kot spolno prenosna bolezen. Potem so klamidije. Klamidije so zoprne zaradi tega, ker redko delajo zelo znake. Mogoče malo pekoče lulanje, kakšni sedek ali pri moških ali pri ženskah, so pa posledično zelo pomembne pri razvoju neplodnosti. Medtem, ko so ostale spolno prenosne, kot so gonoreja ali pa kakšne druge bakterijske, se počasi običajno pojavljajo z vnetji, ki so rumene, zelena vnetja, neprijeten von in tukaj se jih pač potem ciljano zdravi. Na tak način se pa ta pol HPV zdravi, te bradavice, kako se jih odstranjuje to? Bradavice je treba odstraniti. Kot najkvalitetnejša metoda je še vedno uporaba CO2 laserja. V našem medicinskem centru uporabljamo CO2 laser. Torej, skušamo vse te spremembe odstraniti. Ko nam enkrat uspe vso kožo, ki je bila kužna, tisti vse te spremembe odstraniti, potem bo mir. Kako je pa s težavami v spolnosti, ko je suha nožnica, nezmožnost doživljanja orgazma, nizek libido, kako lahko tukaj v bistvu ginekolog pomaga? Prvo je, da je hormonsko ravnovesje tudi pri tem pomembno, libido je zelo povezan s hormoni. Tukaj zdaj ne bi govorila o tem, da je partnerski odnos najpomembnejši za dober libido, ampak ja, hormoni so pomembni. In pa v obdobju po menopauzi je predvsem problem suha nožnica, pa tisto prvo obdobje po porodu. To je stanje, ko ni dovolj estrogena, zato tukaj ginekolog lahko pomaga z dajanjem estrogena v nožnico. Ženske se še vedno zelo bojijo estrogena, pa včasih se ga bojijo preveč. Zakaj pa? Zato, ker je estrogen bil od nekdaj povezan z rakom. Kljub temu, da so nam današnje študije pokazale, da je to tveganje res bistveno manjše, in kot smo včasih mislili, in da je tudi pomembno, katero obliko dajemo, so ženske zelo prestrašene. Tudi rak dojke je najpogostejši, vsaka osma ženska ima, je kandidatka za raka dojke in tukaj tudi govorimo ne estrogenov, od tod ta strah. Obstaja pa terapija za zdravljenje kvalitetnejše spolnosti, to je orgazem shot, OŠOT, kjer uporabljamo ženskino kri, plazmo bogato s trombociti, zato da obnovimo tkivo in da posledično izboljšamo vse faze spolnega odnosa, vzburjenje, orgazem, vlažnost, zmanjšujemo bolečino in če je spolni odnos boljši, se bo izboljšal tudi libido. Pa zna, ta OŠOT so v bistvu pol primerne mlade in starejše, mislim pač vse starosti, od zdaj naprej se Ja, primerne so vse. Zakaj, ko je prvič prišla k meni ženska stara malo čez 20 let, sem si rekla, kaj bom jaz regenerirala pri tako mladi ženski, me je pa presenetila, ker je prišla nazaj, pa je rekla, da je potem prvič doživela vaginalni orgazem. Tako da dejansko lahko kar na vseh nivojih nekaj pomagaš. Je pa glavna skupina žensk, ki se odloča za to terapijo, ženske po 40. oziroma ženske po menopauzi, ker s tem se takrat je tudi čas, ko se pojavlja suhost nožnice, ko se pojavljajo bolečine, ko je vse tkivo slabše in so tukaj rezultati odlični.
Kako je pa z ne samo zavestjo zaradi videza spolnih organov? Kako lahko to vpliva na spolnost in bistvo, kaj se da narediti, če nismo zadovoljni z videzom? Videz spolovila je postal zelo aktualen od časa, ko so ženske začele odstranjevati dlačice. Ker se je pač potem naenkrat več videlo, od oblike do barve do volumna. Vedno več, če gledam v svetu nasploh, je vedno več različnih terapij namenjeni estetiki zunanjega spolovila, tako kot vse, skoraj vse procedure, ki se delajo na obrazu, jih danes delamo na spolovilu. Okay. Zelo hitro gre volumen zunanjega spolovila. Tukaj je super, ali lahko delamo hialuron še bolje, pa so nitke oziroma lastna maščoba. Potem ženske moti pigment, ki se tudi z leti ta del vse bolj pigmentira, ki ga lahko odstranjujemo ali s peelingi ali z laserjem. Potem lahko popravljamo kvaliteto kože ravno tako z laserjem, z plazmo bogato s trombociti. Ne nazadnje pa potem pride tudi oblika, ki včasih potrebuje kirurško oskrbo. Okay. Labioplastika, torej to je korekcija malih sramnih ustnic, je ena najpogostejših kirurških terapij, za katere se ženske odločajo, kjer še vedno pridejo motime pri športu, še vedno težje reče motime estetsko. Ampak ok, ženska se ima pravico odločiti, vsaka oblika zunanjega spolovila je normalna. Ampak tisto žensko, ki moti, se lahko odloči tudi za korekcijo. Predvsem po porodih se pojavi bolj odprta nožnica. Zato so zelo pomembne perineoplastike, ki se lahko delajo kirurško. Imamo pa zdaj tudi z nitkami nekirurško metodo, kar je dosti bolj enostavno. Tako da to so te glavni postopki, ki jih lahko delamo na zunanjem spolovilu. Pa je tega vedno več, vedno več žensko prihaja s tem razlogom k vam. Ja, vedno več žensk in moja izkušnja je, da je to ena taka operacija kot so dojke, ko so ženske na koncu zelo zadovoljne. Aha, okay. Zdaj pa še za na koncu me zanima, a je estetska ginekologija nekakšen tabu ali pa se morda, to, ko sem to vprašala, že odloča vedno več žensk? Je vedno to, več je, žensk, ja, vedno, posebej mlajša generacija je tukaj vedno bolj svobodna. Se mi zdi, da odkar se več govori o neki temi, ko začne veliko govoriti, tako o neplodnosti, se mi zdi, da pol se to nekako odpre, pa ni več tako tabuisto, se mi zdi ta estetska ginekologija, da, je, da se v zadnjih letih veliko ne govori in da ni več tak tabu, ko bila pa mogoče včasih. In dejstvo je, da ja, moramo govoriti o tistih zadevah, ki so pomembne in ki jih znamo olajšati. No, mislim, da smo danes naredili en korak naprej s temle intervjujem, da smo govorili o teh stvarih na glas in upam, da bomo s tem pomagali nekaki ženski, da se prav odloči in da poišče pomoč. Tako je.